Rutger Bregman se je znašel na enem teh nastopov, vse mislim, da je isto rekel, da so se ga potem pretežno izogibali, ker je pač rekel na nastopu v Davosu, kaj je odgovor na svetovno revščino. Ja, kaj? Davki, davki, davki. Mi smo tu na tem srečanju, kamor je priletel, so prileteli ljudje, mislim, da s 1500 zasebnimi letali, skurili so tu goriva in šlo ne bo tukaj izpustov toplogrednih plinov, kot da bi se tja pripeljali 60 tisoč avtomobilov ali nekaj takega. Mi se pa pogovarjamo o osnovnih stvareh in ne povemo tega, kar je bistvo, davki. Odgovor na problem svetovne revščine so davki. To se ful ne moram strinjati. No sej, ampak on je to povedal. A ti se strinjaš s tem? Seveda se. A lahko ti pa razloži svoj pogled? Zakaj je rešitev, zakaj ni rešitev razvoj, pa reševanje težav čez tehnologijo, pa čez zakone? Zakaj so davki, kaj davki morajo povedati, kaj točno je to? Se pravi, ti nekomu, ki deluje na trgu, pa si nabere nek zaslužek, vzemaš del tega. In več, ko mu boš vzel, lažji boš rešil revščino na svetu. Zakaj pa ni odgovor, da mi vsi več proizvedemo in se to zlije na revnejši del populacije, na podoben način, kot sem prej z Androidom telefonom, ki stane $20 in je boljši računalnik noter, kot ga je imela NASA, ko so šli na Luno. To je pač ta komponenta razvoja. Ne? Zakaj ni to odgovor? No, ampak projekte, kot je pot na Luno, ni financiralo zasebno podjetje. Ne, moj point je, da ima nekdo v Afriki, nek posameznik, ima za $20 dostop do te tehnologije, ki jo prej mogla država financirati. Kolektivni effort je mogel biti v milijardah in milijardah, da so lahko te računalnike, znanstvenike skupaj dali in so naredili ta podvika. Ne. Zdaj pa ima nekdo to v žepu in dostop do vseh informacij človeške zgodovine. Zakaj ni to odgovor? Ja, zakaj davki? Poglej recimo seznam držav, ki so, kjer je najvišji indeks sreče. Danska? Danska, katera še? Je skandinavske države so, ampak... Kaj imajo one najvišje? Davke! Ne? Težava, potencijalna pač... težava je z načinom merjenja tega, ne? Ker edini način, kako to zmeriti, je vprašati. Ja. In zdaj vemo, verjetno vemo, pa ti si antropolog boš povedal, če se motim, države na Balkanu imajo v svoji kulturi bolj zapečen ta aspekt pritoževanja. Mhm. Se pravi s tem, če to drži, imajo ene druge države manjši ta aspekt. In ko ga boš vprašal, a si ti zadovoljen, a si srečen, te države, ki imajo večji ta aspekt, da se ne pritožujejo, bojo bolj zadovoljni. Zato, ker pol moraš še razložiti, zakaj ima Danska pa skandinavske države največjo porabo antidepresivov pa samomorov. To morava istočasno razložiti, ne? Se pravi, najbolj srečne so, ampak stopnjo samomorov imajo visoko, pa stopnjo... Si to prepričan glede stopnje samomorov? Prepričan nisem v nič, ampak ja, mislim, da imajo zelo visoko. To sem pa prepričan, ja, da imajo zelo visoko stopnjo. Više od nas, recimo. Le, ne pravim, da je pri njih najboljše življenje. Tudi jaz ne bi na Danskem nikoli živel. Jaz bi živel v Beogradu prej. Ne, najbolj srečni so si. Tvoj argument je bil, oni so najbolj srečni na svetu in davke imajo najvišje. Jaz sem samo hotel reči, mogoče niso najbolj srečni. Mogoče, vse to tudi pravim. Men njihov način življenja ne sede, recimo Danski. Jaz sem delal raziskavo, primer o prometu in v več mestih. V Ljubljani, Beogradu, Budimpešti, Newcastle, ne, v Združenem kraljestvu. In ena od bistvenih ugotovitev takrat mi je bila, ne vem, če veš, da obstaja nek izraz, ki se mu reče kopenhagenizacija mesta. Ne. To pomeni, da narediš mesto bolj podobno Kopenhagnu. Da vse dela tip-top, ne, da vlaki prihajajo ob urah, da avtobusi prihajajo točno na uro, da vse skratka funkcionira. Veš.
No, v Beogradu, Beograd ni kopenhagenizirano mesto oziroma deluje ravno nasprotno. Pak meni je bilo v Beogradu všeč. Rad sem tam živel. Živeli smo nekaj mesecev tam, takrat je žena napisala doktorat. Jaz sem šel dostkrat samo v mesto s tremi otroki, ki so bili takrat stari 8 let, pa 4 leta, pa 1 leto. Torej, 3 fantje. Ta mali je bil še v vozičku in prvič, ko sem šel sam v center mesta, to je recimo tako 4 km stran od centra smo živeli, pa nismo mogli drugače kot z avtobusom ali pa tramvajem priti tja, se ustavim tam na avtobusni postaji, zagledam avtobus tako poln, ono krcato, kot rečejo v Srbiji, odprejo se vrata, jaz rekel, fantje, ni šans, da pridemo gor, ne? In, kaj se zgodi? Dva moška prijeta dol, brez besede, vzameta voziček, ga neseta gor na avtobus, vzameta ta malega ven iz vozička, ga data eni ženski v naročje, starejši, so rekli, ajde, čuvaj ga, neki najstnici rečeta, ajde, miči se, vidiš, dete ovde, ne, pa, tako da se ta srednji še tam osedel, ko bi takrat star 4 leta, midva s tem, ta večjim sinom so bila ob štangi in pol oni tako iz mano, odakle si, iz Slovenije, a? Kako je v Sloveniji sada, moja žena je v Postojni rodila dete 82, znaš, in tako naprej, pa vsi drugi komentirajo, se pogovarjajo, mislim, zato mi je fajn v Beogradu, razumem, zato pravim časih, da je treba, jaz mislim, da Ljubljano v marsikaterem smislu beogradizirati, prej kot kopenhagenizirati, tudi v smislu prometa, jaz bi rad to ohranil v mestih, da se ljudje pogovarjajo, si pomagajo, da govorijo, da so. Kopenhagen. Ja. Si bil kdaj v Kopenhagenu? Ja, nikoli. Pač, kjerkoli si bil v kakršnekoli podobne mesto, pač telefon, gledaš, tvoj problem. Če ima kdo tam voziček, zuni, ni moj problem. Potem, ko sem delal v Newcastlu, raziskavo dalje v prometu, ne, ista situacija. Žena že piše doktorat, jaz grem v center mesta, drugo mesto, čakam na avtobusni postaji, prazen avtobus, vrata se odprejo, to, fantje, bo. Hočemo iti gor, pa reče avtobuser, torej voznik, reče stop, kaj pa je problem? Ja, ne morete gor. Zakaj pa ne? Ja, že imamo gor dva vozička naložena, tako da imamo pravila in omejitve, sam dva vozička sta lahko na vozilu, ne? Ok, kaj pa zdaj? Počakajte na naslednji avtobus, kdaj pa pride, čez pol ure. In pa smo v tistem angleškem dežku čakali še pol ure na naslednji avtobus. Ne? V Srbiji se to ne bi zgodil. Ne. Ne bi se to zgodil. Ne. Ampak koliko imaš časa, kdaj moraš iti? Na neko predstavo greva zvečer žena. No, sej. Ker nisva se, ja, nisva se dogovorila. Vozimiško. Super. Zakaj so davki rešitev za revščino? Zato, ker so se do zdaj izkazali kot najbolj uspešni. Zato, ker tam, kjer jih ne pobirajo v takih količinah, imajo probleme z revščino. Združene države Amerike, bližnja, Bosna in Hercegovina, ki se nam predstavlja kot zadnje čase na raznih oglasih, kot neka davčna oaza, pač ni ideal države, kamor bi se želel preseliti. Zato, ker z davki pokrijemo storitve, zaradi katerih živimo bolje, kot so javno šolstvo, javno zdravstvo, to je vse tisto, kar zagovarjam. Mene je zato Slovenija lepa država. Tudi zato. Zato, ker imamo odlično šolstvo, pa tudi zaradi tega, ker zdravstvo, kakršnokoli zdaj je in kolikorkoli se čez njega pritožujemo, še vedno funkcionira v primerjavi z marsikatero državo, sploh združenimi državami Amerike, celo odlično. V Ameriki odlično funkcionira za tiste, ki so bogati in je pa katastrofa za tiste, ki imajo slabo zavarovanje.